v biti sindikalnega dela je prav ta beseda solidarnost. Sindikalno gledano pa je solidarnost povezovanje posameznikov, zato da lažje uveljavljajo svoje pravice. Solidarnost pomeni vodilo, načela in vrednota življenja. Da imamo razvito empatijo do ljudi, ki pomoč potrebujejo. Zato se je smiselno povezovati, tudi če prihajamo iz različnih sektorjev, iz različnih poklicev, ker samo tako v bistvu krepimo ta nek delavski duh, delavsko zavest, krepimo vrednote sindikalizma in s tem seveda izboljšamo pogoje za vse. Predsednica sindikata kovinske in elektroindustrije sem postala leta 2006. Razlog je bil prepir med moškimi člani takrat vodstva SKEJ-a in odstavitvijo predsednika SKEJ-a. In takratno večinoma moški organ se je odločil, da edini, ki lahko približno povezuje vse skupaj, da je to lahko ženska. Moram reči, da sem nastopila funkcijo z velikim cmokom. Zdelo se mi je, da je to zelo velika odgovornost. Z vprašanji, ki jih imamo večinoma ženske, ali to zmorem. In v enaki dilemi sem bila tudi ob upokojitvi tedanjega predsednika Zveze svobodnih sindikatov Dušana Semoliča. Vendarle je prestop tudi iz sindikata dejavnosti na zvezo en zelo velik korak. No, ampak če ženske dovolj potisnete, potem sprejmejo tudi take odločitve in tudi jaz sem jo. Naša predsednica Lidija ni predsednica, ker je ženska, vsaj jaz ko mislim. Ona je predsednica, ker je sposobna, ker je to dokazala in to je glavni kriterij. Je res, da je vse več tudi nasploh žensk. Res kriterij mora biti sposobnost, socialna občutljivost, znanje, refleks tudi, odločnost v nekih trenutkih in to naša Lidija ima. In to imajo tudi druge naše kolegice, ali pa v sindikatu mladih. Zanimivo je, da vse predsednice sindikata Mladi Plus so bile ženske. Torej, mi smo organizacija, v kateri prevladujemo ženske, mlade ženske in tudi zasedamo vodilne funkcije. In s tem želimo nadaljevati. Ne zato, ker ne bi želeli imeti moških, tudi oni so del naše ekipe, tudi oni so super in sposobni, ampak verjamemo, da je treba odpirati vrata ženskam, jim dajati priložnost in jih seveda nagraditi za njihovo sposobnost. Če želimo doseči enakopravnost, jo moramo začeti izkazovati v naših vrstah primarno. In tudi na Zvezi svobodnih sindikatov moram povedati, da prevladujejo ženske. Zveza svobodnih sindikatov je največja krovna sindikalna organizacija v Sloveniji. Združuje 22 sindikatov dejavnosti. Ustanovljena je bila po osamosvojitvi Slovenije. Je sicer naslednica Zveze sindikatov Slovenije. Od drugih konfederacij pa se razlikuje po številu članstva in pa po tem, da je organizirana na celotnem teritoriju Slovenije in v vseh panogah, to se pravi v industriji, v storitvenem sektorju in v državni upravi. Vsekakor smo bili izredno aktivni, to je ob osamosvajanju, kjer smo naredili izredno velik napor, to je, ko smo šli včlanjevati na novo delavke in delavce, to je v sindikat in takrat smo imeli več kot 400 000 članov, kar je za eno malo Slovenijo izredno veliko. S tem smo dobili tudi akcijsko moč. Zaradi tega nas je tudi politika slišala. V Sloveniji že od leta 1993 deluje ekonomsko-socialni svet. To je tripartitno telo, sestavljeno iz predstavnikov vlade, delodajalcev in sindikatov. Njegova naloga je sprejemanje zakonodaje, ki se nanaša na materialni in socialni položaj delavcev. In v okviru ekonomsko-socialnega sveta v teh letih je bilo sprejetih kopico zakonov, kot recimo zakon o delovnih razmerjih, kot recimo zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju, kot recimo zakon o insolventnosti v podjetjih, ki urejajo pravice bolje praviloma, kot je to urejeno v Evropski uniji, ki tudi ohranjajo pravice, ki smo jih prinesli iz stare države in so za Evropsko unijo nepojmljive. Seveda to ni idila, ni romantike. Konfliktne situacije, ki jih imamo tudi v Sloveniji veliko, rešujemo, če se le da, v dialogu. Če se pa ne da, smo pa sindikati dolžni z demonstracijami, stavkami in še čem braniti interese delavstva. Recimo,
Pokojninska reforma, z njo so želeli neoliberalci, da bi delavci delavke delali dlje, maksimalno dlje, da bi privatizirali pokojninsko blagajno. Mi smo se temu uprli. Smo uspeli zadržati tisto temeljno starost, 65 let starosti za upokojitev in pa 40 let dobe, kar je seveda velik napredek, če gledamo recimo, kako je v nekaterih drugih državah. Šli smo na referendum in tudi uspeli. Imeli smo velike demonstracije ali pa malo delo. To je tipičen primer modela, ki eksploatira zlasti upokojence pa mlade delavce in delavke. Imeli smo referendum in uspeli. Zveza svobodnih sindikatov se pomembno razlikuje od drugih sindikalnih organizacij tudi z vsaj 3 posebnostmi. Eno je sindikat Mladi Plus, ki združuje nezaposlene mlade, deluje sicer bolj na projektih kot v rednih delovnih razmerjih in odpira vrata mladim v poznavanje sindikata. Sindikat Mladi Plus je v bistvu zelo unikatna struktura tako v Sloveniji kot v širšem evropskem prostoru, ker združuje dijake, študente, mlade brezposelne in mlade prekarne delavke in delavce. In v zadnjih mesecih smo uspeli združevati oziroma organizirati tudi mlade platformne delavce, torej raznašalce hrane. In celotni namen sindikata Mladi Plus je bil torej, da postane sindikat, ki zagovarja tiste, ki so drugače izvzeti iz socialnega dialoga. Na drugi strani imamo sindikat upokojencev. Moram reči, da je to eden najbolj aktivnih sindikatov in združuje bivše sindikalne funkcionarje. Deluje pa tudi na nivoju enakih možnosti in mladih v okviru komisij. Naša komisija se ne imenuje več Komisija za vprašanja žensk. Obravnava bistveno širša vprašanja. Enake možnosti pomenijo ne samo vprašanje enakopravnosti žensk in moških, pomenijo tudi enakopravnost drugih skupin, kot so recimo invalidi, kot so recimo delavci, ki nimajo enakih možnosti na trgu dela. Tako da ta obseg dela v Zvezi svobodnih sindikatov je zelo širok. Ne more biti starejšim ljudem, upokojencem recimo, dobro, da so srečni, ko vidijo mlade, ki nimajo dela ali so na negotovi prekarnih delih. In obratno, ne morejo biti mladi ljudje srečni, zadovoljni, če vidijo, da njihovi starši imajo mizerne pokojnine. To je skupna bitka, skupna bitka za spremembe, ki naj prinesejo nekaj dobrega starejšim, srednji generaciji, pa tudi mladim. Brezposelnost v Sloveniji je bila pred 11 leti, ko je bil sindikat ustanovljen, izjemno visoka. Še zdaj je izjemno visoka prekarnost med mladimi, torej mladi enostavno nimajo dostopa do varnih, trajnih, dostojnih zaposlitev. Ujeti so torej v te neke začasne, atipične oblike dela. In seveda to lahko spreminjamo samo na sistemski ravni. Včasih je sindikat bil v življenju ljudi precej bolj prisoten in je nekako bilo samoumevno, da si bil član sindikata. Kajti solidarnost, kolektivna solidarnost je bila precej večja. Danes je večja individualizacija, zlasti med mladimi. In je seveda članevanje v sindikat precej težje. Tudi ni več tako velikih podjetij, kot so bili včasih v Sloveniji, je precej manjših, od 10, 20, 30 zaposlenih in je seveda to včlanevanje precej težje. Tudi promocija sindikalizma mora biti. Na nek način smo vseeno uspeli nekako to približati mladim. Uspeli smo jim približati vrednote sindikalizma, uspeli smo jim pojasniti, zakaj so sindikati danes morda še bolj pomembni kot pred 100 leti. Zakaj je to še vedno nek skupen boj in zakaj se vseh teh problemov ne more torej reševati na individualni ravni. Zveza svobodnih sindikatov se je kot edina sindikalna centrala tudi zelo kmalu po vstopu v Evropsko unijo pridružila Evropski zvezi sindikatov. Na začetku priznam, da je bilo precej težko, kajti vse skupaj je bilo za nas precej novo. Vendar smo potem s časoma, z leti seveda ugotovili, da Evropska unija ni tisto, kar so nam politiki večkrat dejali. Ko so karkoli spreminjali, so rekli, mi ne bi spremenili, ampak to od nas zahteva Bruselj, to od nas zahteva Evropa. Zelo hitro smo ugotovili, da temu ni tako. Zveza nikoli ne pristane na to, da se njen glas ne sme slišati, zato ker prihaja iz male države. Leta 2011 smo se zavzeli, da vendarle povežemo sindikalno gibanje v državah nekdanje Jugoslavije.
To je bilo nujno potrebno. Kapital ni poznal mej, kapital se je povezoval tudi v eksploataciji delavcev in delavkov povsod po Balkanu in logična posledica tega dogajanja je bila, da se povežemo s sindikati na tem prostoru nekdanje Jugoslavije. Tudi zato, ker nas objektivno veže dosti lepega, dosti kulture, zgodovine, predvsem pa vrednot. In bitka za delavske pravice je glavna vrednota sindikalizma. Predvsej vlad, recimo iz Srbije, iz Črne gore, Makedonije, Bosne, tudi Hrvaške, kopira zakone, ki smo jih recimo sprejeli v Sloveniji. Recimo v Črni gori je vlada predlagala spremembe zakona o delovnih razmerjih, zakona o delu, vendar ni ga v celoti prepisala slovenski zakon, ampak je prepisala samo tiste določbe, ki so šle v korist kapitalu. Tiste določbe, ki so šle v korist ljudi, delavk in delavcev, je pozabila, dajmo to v narekovaje prepisati. In seveda smo na to takrat zaradi teh poznanstv lahko na to opozorili. Sindikalno gibanje je povsod težko in brez te solidarnosti, brez pomoči zagotovo ne bi dosegli nekaterih pravic, ki jih imamo delavci v tem trenutku v teh državah. In delodajalci iz Slovenije zelo hitro se prilagodili, so tudi odpirali podjetje v Srbiji, v Bosni in so seveda tam delali z ljudmi popolnoma drugače, kot so delali tukaj. Enako so recimo tudi Bosanci, ki so prišli s tem delati, recimo naprimer v gradbeništvu, bili deležni nekih popolnoma drugih pravic, kot so jih imeli slovenski delavci. Tako da je potreba po tem, da izenačimo pravice zaposlenih delavcev, domačih in tujcev na eni strani in da tudi povemo, kako se slovenska podjetja obnašajo v tujini, pripeljala do tega, da je solidarnost nastala. Ko so prihajali gospodje iz teh velikih bančnih ustanov, mednarodnih finančnih organizacij, recimo k srbskim sindikatom ali pa makedonskim, in tam predavali, kaj morajo narediti, smo videli, da gre za neke izrazito neoliberalne koncepte, ki favorizirajo dobiček, favorizirajo konkurenco, ignorirajo to socialno komponento razvoja. In ko smo to slišali, smo bili mi na to pozorni, nam so te informacije, zdaj govorim za Slovenijo, pomagale, da smo na naši pogajalski mizi dokazovali, kaj je prav in kaj ni prav, tudi za praksami iz držav nekdanje Jugoslavije. Ekonomsko-socialni svet je v času vlade Janeza Janše prenehal delovati. Razlog je bil izstop sindikatov, ki smo ocenili, da enostavno na način, kot si je ta vlada predstavljala delovanje ekonomsko-socialnega sveta, ne moremo biti samo izgovor za sprejemanje zakonov. Večina zakonov, ki bi morala biti usklajenih na ekonomsko-socialnem svetu, je šla pravzaprav neposredno v parlament, kjer je imela ta vlada seveda večino in sprejeta je bila vrsta zakonov, ki je zmanjševala pravice zaposlenih. Poleg tega je bilo pa to še v času covida in sprejemanje ukrepov, za katere še sedaj Ustavno sodišče ugotavlja, da so bili neustavni, se je takrat kar vrstilo. To je seveda povzročilo nezadovoljstvo ne samo v sindikalnih vrstah, povzročilo je tudi nezadovoljstvo v celotni civilni družbi, jo izjemno aktiviralo. Vse to je prispevalo tudi k protestniškemu gibanju, ki je 2 leti protestiralo pod vlado Janeza Janša in se torej borilo za demokracijo, za volitve, za transparentnost, za vladavino prava in za solidarnost. In to je rezultiralo ne v tem, da bi vlada odstopila, pač pa na volitvah. Tudi izjemno veliko naporov je bilo vloženih v to, da ljudje na volitve pridejo, to se pravi, da izrazijo svoje mnenje. No in na volitvah smo dobili pač popolnoma novo sestavo parlamenta. Ekonomsko-socialni svet je bil obujen takrat nemudoma. Ena od zavez te nove vlade je bila, da začne ponovno delovati. Zdaj pa je ta svet prenehal veljati iz razloga, ker so iz njega izstopili delodajalci. Kako se bo to končalo, bomo videli v kratkem. Jaz moram reči, da podpiram odločitve vlade, ki so na mizi, grejo v smeri zaščite prebivalca in delavcev, vsaj za zdaj. Ampak, če sem lahko neposredna, ne želimo si nazaj prejšnje vlade. Vlade se menjavajo, imamo leve, imamo desne vlade, ampak socialni dialog ostaja kot način.
Zdaj, vkoliko država, vkoliko vlade ne spoštujejo dogovorjenega znotraj socialnega dialoga ali pa na socialni dialog ne dajo precej pozornosti in to ni vrednota, v tem primeru seveda nastanejo težave. Tako smo velikokrat v Zvezi samostojnih sindikatov Slovenije pokazali, da je ulica tista, da so ljudje skozi demonstracije. Vsakokratni vladi pokažemo, kaj ljudje pričakujejo, kaj si želijo in kaj zahtevajo od vlade, če vlada nas ne sliši skozi socialni dialog. Pri nam je zelo hitro prišlo do spoznanja, kar mislim, da je bistvo sindikalnega gibanja tudi v Sloveniji, da nobena pravica delavcev ni bila podarjena. Ne, za vsako pravico smo se morali boriti. Nobena pravica ni večna. Ni. Ogrožajo jo neoliberalni kapitalizem v svoji pohlepnosti po dobičkih. Iz tega je zelo pomembno spoznanje, da en delavec v tej borbi ne more nič doseči. Povezan delavec, delavka v sindikatih, ja, to je branik socialne države. Brez sindikalizma tu ni demokracije. Sindikalizem je temelj demokracije. Po mojem mnenju sindikati že vrsto let niso tiste organizacije, ki se primarno ukvarjajo samo s položajem delavcem na delovnem mestu, ampak se morajo ukvarjati s širšimi družbenimi vprašanji. Zato so vprašanja o dostopu do izobraževanja, dostopu do zdravstvenih storitev, do socialnih pravic, konec koncev okoljska vprašanja, tudi sindikalna vprašanja. Vse to so teme, ki jih moramo naslavljati. Vprašanja enakosti, vprašanja spola, vprašanja prihodnosti, v kateri bomo živeli, so v bistvu tiste ključne stvari, ki se tičejo vseh delavk in delavcev. In če sindikati ne bomo ponujali odgovorov na to, morda ne bomo izkoristili priložnosti, ki jo imamo, da izobražujemo naše člane, da jih naslavljamo in da jim seveda predstavljamo kompleksnost časa in politike, v kateri živimo. Kar se tiče enakosti spolov, ta tema v sindikatih, tako kot v družbi, prihaja vedno večkrat na dnevni red. Ocenjujem zato, ker je tudi vedno več žensk na položajih v sindikatu, ki te teme prinašajo na mizo. Žal moram reči, da včasih moški kolegi nimajo tega občutka, da so ženske, kakorkoli že izgleda, še vedno podcenjene na trgu dela, da so njihova plačila, čeprav na videz enaka, še vedno različna in da imajo manj možnosti pri boljših zaposlitvah ali pa pri zasedanju višjega položaja. Res je sicer, da smo včasih tudi ženske same temu nekoliko krive, rade prepustimo priložnost moškim, če se le pojavijo, ampak v Sloveniji se je to v zadnjem času začelo precej spreminjati, tako v sindikatu kot v družbi nasploh. Tudi v politiki je zastopanih več žensk, tudi kvote so nekako pripomogle k temu. V vladi imamo več ministric, imamo prvo predsednico države in imamo prvo predsednico državnega zbora v zgodovini. Pa tudi jaz sem bila prva predsednica Zveze svobodnih sindikatov. Tako da ta položaj seveda se spreminja, je pa ocena, da s tem tempom, ki ga imamo zdaj, bomo približno enakopravni čez 50 let. To je pa treba pospešiti.